tako. Spočil sem se? Ja, spočil sem se. Tu govor je narejen, ne, da se priključim danes reprezentanci. Dogovorili smo se tudi, da mi košarkarska zveza zavaruje do konca evropskega. Če bi v primeru poškodbe prišlo do izgube triletne pogodbe z Barcelono. No, za ostale informacije pa bo odgovoril moj agent. Mislim, da ne bom več govoril čemarkoli. Mislim, da najbolj, da se obrnete na agenta, da bom dal telefonsko, pa lahko njega pričete. Ker košarkarska zveza se tudi zdaj pogovarja z njim o bolji za nama. Dobro, pa ti zdaj vključuješ v proces priprav, normalno vse. Ja, vključujem se v proces priprav. Pričakujem, da se bo stvar rešila. Zdaj, da se vrnu se ključo, če ne misli, da pač delo normalno trenirim, da igraš čim bolj naš svoj doprinos. Verjam, da bo zveza uspela rešiti to zadevo za varovanje. Ampak je kakšen rok? Ni rok, ampak bomo videli. Dobro, zdaj ta športni del, vidiš zdaj kakšna sestava, da je ta skrajna zmožna. Ne vem, težko komentiram, ker bom videl zdaj na pripravah. Mislim, da imamo veliko talenta, to je res. Slovenija je vedno imela veliko talenta v košarki, ni problema. Mislim, da vsi košarkari igramo na visokem nivoju, tako da se lahko to samo z vsem. Ta turnir v Ljubljani bo vedno že nekaj. Ne vem.